Pozdravljeni, jaz sem Beksi in dobrodošli v moji ustvarjalnici. Današnji video je navdihnil Dan Reader, ki se ukvarja s papier-mâché-ji. To je papirnata kaša. Najbolj me je navdušila njegova skulptura zmaja. Namen je, da v tem tednu naredim svojo lastno papier-mâché skulpturo in to bo tudi zmaj, ki bo po sreči nameščen na steno kot trofeja. Prvo moram izdelati skico, kjer bom vse načrtovala. Uporabljala bom veliko papirja ter toaletnega papirja. Upam, da mi uspe. Pa začnimo.